moje ime je Miha. Za mano lahko vidite edini slovenski naravni jezerski otok, zraven mene pa edinega slovenskega kuharja, ki ima prepoved vstopa v to jezero zaradi možnosti povzročitve cunamija. Zdravo še iz moje strani, jaz sem Darko in danes ma pripravila super oddajo. Zvedeli boste tri trike za pripravo najboljšega žar piščanca. Pa še to, kako se pripravijo gorenjske perutničke. In zraven, kako dobite nov Weber žar paket popolnoma zastojn po gorenjski metodi. Dobrodošli v Žar legendah. Na Bledu smo, ljudje! Mojem so to že vsi pogruntali po jezeru, po točku, ja, po... Ja, se vem, vprašti, če sem navdušen, ampak Bled je po mojem mnenju najlepša slovenska destinacija. Pa ne sam po mojem, a veš, koliko pesmi je bilo napisanih o Bledu? Ko boš prišla na Bled, otoček sredi jezera, na oknu glej obrazek Bled, ekipa Bled, mislim, Bled je totalna inspiracija. Ja, vidim, da si čisto inspiriran, že čuj, zakaj pa si ti oblečen kot kekec, ko je pobegnil iz narodno-zabavnega ansambla? Veš kaj, imej malo spoštovanja do noše. Jaz podpiram in spoštujem lokalne navade. Tale klobuk recimo je iz Kunče dlake, a si to vedel? Ne, res? To je isto kot tvoja frizura. Mislim, Darko, s tabo pa res včasih nima smisla debatirati. V bistvu sva midva Kabuhinsko pa Blejsko jezero. Ti si Kabuhinsko jezero večji pa manj popularen. Jaz sem pa Kablejsko manjši, ampak mi vsaj voda ne oteka. Skratka, ljudje, tudi če se vam zdi, da ste Bled in Blejsko jezero videli že tisočkrat in da poznate vse kelnerje pa labode po imenu, pridite, splača se, pa ne sam blejskim kelnerjem. To je eno od naših čudes sveta in vsakič ga vidimo malo drugač. Danes ga bomo recimo spoznali mečkem bolj z žarom. V vsaki epizodi Žar legend vam z Mihom pokažemo en trik oziroma eno tehniko, kaj se tiče priprave jedi na žaru. In ker smo na Gorenjskem in ker je enkrat končno treba narediti konc s tem stereotipom o gorenjski varčnosti, vam bova danes pokazala kar tri. In vsi trije so povezani z peko piščanca na žaru. In ker smo na Bledu, kaj pa je labodka malo večji piščanc? Miha, no. Oprosti, Darko, pozabil sem, da si občutljiv na labode. Konc koncev ste oboji velike bele živali, tako da razumem. Ne bo več govoril o labodih. Resno, a lahko zdaj trike? Prvič, soljenje. Perutničke posolimo kaki dan prej in jih damo počivati v hladilnik. Tako bo sol prodrla do kosti. Dobimo sočno meso, kožica se malo zasuši in ob peki postane hrustljava. Drugič, temperatura. A veste, kad doma pečete pišanca, pa se zmeram najde ena zaskrbljena teta, ki prav, a je dost pečen, da ne bo srov, sad da ne bo srov, iz vilco ga dej pri kosti, če še kaj rdeč, buh, ne dej, da bi bil srov pišanc. Ja, tak imamo mi vsaki božič. No, dejmo temu enkrat za vsele narediti konc. Čas je, da tudi žar mojstri stopimo v novo tisočletje. Sploh pri debelejših kosih pišanca, recimo pri prsih, je tanka meja med tem, da so surova ali pa preveč izsušena. Zato ni nič narobe, če za pomoč uporabimo termometer. Pri piščancu je varna temperatura 73 stopinj. Pri labodu pa je varna temperatura tam nekje okrog... Miha, pa kaj nisi rekel, da boš nehoma? A sem spet rekel labod, uprosti, nekaj sem dekoncentriran. Veš kaj, tam sem videl eno družino, ki je šla mim, pa so te opazali. Pa je ta mala vprašala mamo, od kdaj tjulni živijo v Blejskem jezeru. Čakaj, kaj si že hotel? In še tretji trik za pripravo popolnega žar piščanca, marinada. Več o tem povema v današnjem receptu. To hrana, jedel bomo. Kaj bomo že jedel? A ja, perutničke. Samo, da ne bo pomota. Perutničke so od piščanca, ne bojo od... Pa Darko, kam greš? Se laboda sploh omenil nisem. Okej, zdaj sem ga, no, ampak ej. Danes smo na Bledu in tudi naš recept je gorenjsko obarvan. Danes pripravimo gorenjske marinirane perutničke. In to piščanče. Sam prijatelj, pa res gorenca, ne glih danes, kaj imaš mene zraven, pripravljaš perutničke. Ne roast beefa, ne plučne, ne. Perutničke. Na prijateljih se špara, a ne? Kdo špara? Jaz vem, da piščanca jemljemo za malo manj zanimivo meso za peko na žaru, ampak s pravilno tehniko je lahko piščanc vrhunska zadeva. Vrhunska? Piščanc? Ne vem, no to mi malo ne gre skupaj. A veš, to je tako, kot vrhunski drugovrščeni ali pa zmagovalna tolažilna nagrada. A ni res? Ne, ni. Boš videl, kaj bomo naredila. Naše gorenjske perutničke bomo naredili v dveh marinadah, smrekovi in hruškovi. Najprej naredimo smrekovo. Tako da, če imate jelko še od novega leta na balkonu, je zdaj idealna priložnost, da se znebite. Pa še marinado si naredite. Za smrekovo marinado bomo zmešali eno žličko hrena. V marinado damo samo hren, brez žličke, da bomo lažje pol prežvečali. Eno žličko gorčice. Za gorence zenf. Drobno narezano šalotko. Za gorence pol. Drobno narezane šalotke. Drobno narezan česen, beli poper, sol, suhi rožmarin
Kaj pa smreka? Daš dal smreko, prijatelj? In žličko smrekovega medu. Samo eno žličko. No, s tem receptom res našim gozdovom ne bomo preveč škodili. Pol kile perutničko peremo, jih posušimo in prelijemo z marinado. Ko perutničke premažemo z marinado, jih damo za 48 ur počivati v vrečko. 48 ur, a? To je ta tvoj marinada trik, a? Ja, če meso dalj časa mariniramo, dobi bolj intenziven okus. Logično. To se pravi, pri dolgem mariniranju je tudi manj smreke, velik efekt. Tako da, če niste vedeli, zdaj veste. Za drugo marinado pa bomo rabili pol kile perutničk, ki smo jih nasolili in pustili 24 ur počiva. Čaka, to nisi pa nič marineril? Ne, še. Na ponvici prepražimo drobno šalotko. Dodamo na drobno narezan česen, da zadiši. In v rumu namočene tepke. V rumu namočena tepka, a? To me pa spomne na eno mojo sušolko iz absolventa. A sem ti to kdaj razlagal? Na krt smo šli, kar sploh nimam benga smisla, ker smo ga tako žurali, da bi nas lahko trekt tudi tlele na Blejskem otoku dol pustil, pa ne bi jim ben porajtil. Ja, no. In tako gremo pol Mojca, jaz pa... Čak, Darko, da se ti novijo tele tepke zažgale. No, in gremo tako mi po krpu in hodimo in dokaj mi ne vidimo unga, kaj ti sposoja, jaz sploh nisem vedel. In tako je bilo. No, sicer diplomiral nijem ben, ampak žur je bil pa dober. Po približno 3 minutah mihcovega lapanja dodamo hruškam malo kečapa, malo medu, malo suhega čilija in malo worcesterske omake. Dobar, če te ne zanima pač, kako je Mojca parkirala skuter pod vodo, bi lahko povedal, a ne? Pa je to to. Vse skupaj še malo premešamo in reduciramo, da dobimo gosto marinado. Ej, vse tole tvoje mariniranje pa reduciranje je fajn, sam daj bova pa jedla? Mislim, jaz sem lačen. Lahko grem pa pojem protfan kremšnit, pa jih imava tukile. Ali pa če grem ujeti enega... Miha, če boš rekla, boda te mnod v žar zapr. Okej, sorry, pa pa nič. Sem malo živčen, a ne? To je zato, ker si lačen, stari. Sej, jaz sem tudi lačen, sam. Če si marinira, se marinira, a ne? Treba je počakati. A sem ti povedal ono zgodbo, ko smo tarok igrali na krfu. Enkrat smo bili štirje in smo začeli in jaz ti povem, da nikoli nisem mislil, da bi lahko začeli, ker če še nismo začeli, pol tudi začeti ne bi mogli, a ne? Sej vem, da se čudno stiš, ampak smo začeli enkrat, eventuelno. Tako da, v bistvu smo že prej začeli, ampak ni bil to ta prav začetek, ker če bi prej začeli, ne bi bil začetek zdaj. Začetek je bil takrat, ker smo mi začeli. V glavnem, sedimo štirje za mizo, smo že začeli. Naše marinade so pripravljene, mi pa smo pripravljeni na peko. Žar smo segreli na 180 do 200 stopinj. Perutničke zložimo na žar in jih pečemo nekje 8 minut. Po 8 minutkah perutničke obrnemo in jih pečemo še enih 8 minut. Dobar, lej, teh dobrih 15, slabih 20, tam okrog nekje. Bom jaz kar tole noter vtaknil, pa preveril, če ima naš piščanček vročino, a ne? Nimaš, ni še. Ni še. Evo, naše perutničke so pečene, kruhec je lepo popečen, gor damo sveže kumarce, kumarce malo posolimo, malo popopramo, dodamo kislo smetano in na to perutničke. Darko, vem, da sem dvomil, tole je odlično, koža, meso, hrustljavo. Ne morem se odločiti, kam je boljš. Ali smreka, ali tepka. Ali smreka, tepka. No, sem vesel, pa še boljši ko labot je, ne? Ja, itak. No, sam če bi laboda takole mariniral.
Človek se celo življenje uči. Jaz sem recimo danes ugotovil, da je piščanc lahko vrhunska specialiteta. Če ga prej solimo, po potrebi mariniramo in natančno zapečemo. Če se vam mudi ali pa nočete poslušati zgodb o absolventskih izletih, pa vas v domačem Lidlu čakajo začinjene perutničke. Želim vam dober žar in dober tek. Da postaneš prava žar legenda, rabiš tri stvari. To je znanje, dobre sestavine in vrhunski žar. Za prvo lahko pomaga Darko, za drugo poskrbijo pri Lidlu, za tretje pa vrhunski proizvajalec žarov Weber. Čisto novi Weber žar lahko dobiš brezplačno v našem legendarnem Weber žar paketu, če odgovoriš pravilno na nagradno vprašanje. No, pa malo sreče moraš tudi imeti, ne? Ne gre prines vse sam s pametjo. V komentar spodaj napišite, kolikokrat je Miha omenil labode. Z malo sreče je žar paket vaš. Prav vsakič, ki sem jih omenil. Z besedami Darkotove tehtance ni lahko. Sam kar je treba, je treba. Se beremo v komentarjih. Darko, veš na Škotskem, ki imajo tisti jezero pa pošasti. Kako bi pri nas gledala pošasti iz Blejskega jezera? A tako brez dlake na glavi pa s takim kuharskim predpasnikom? Iha, eno tako še, pa ste bo inšpektor Birsa po jezeru izbil. O, prijatelj, to si se pa zmotil. Birsa je pa malo višji tam na drugem jezeru. Ej, kaj če bi šel ti malo v vodo? Pa bi te jaz sliku, pa bi zgledal tako kar na National Geographicu, a veš, kaj se je mungarnirskega kojna vid sam do tukaj, pa taki mehni ptički ti skakali po glavu. Ej, kaj ti je Darko, ej, ali pa če bi šel plavat matvaka, pa bi imel pol dva točka. Darko, ne biti smešen, se me ne moreš prijeti, ej ga.